Berlin, Rim, Strasbourg, Praga, Madrid, Vroclav, Torino in Rostock. To so imena le nekaterih mest, v katerih je v prejšnjem desetletju potekalo evropsko srečanje mladih. Letos ga bo gostila Ljubljana. Konec decembra bo k nam prišlo okoli 5000 mladih iz različnih evropskih in neevropskih držav, ki bodo s premišljevanjem, pesmijo in molitvijo vstopili v novo leto 2024. The biggest country where participants will be is from Poland. But there are also many from Germany, from France, from Spain, from Hungary, Italy and Croatia. Zdaj se uresničujejo sanje generacije, v bistvu, ko se pogovarjamo z malo starejšimi ljudmi, zmer govorijo, da ko so oni hodili na evropska srečanja, ko so hodili v Teze, se je zmer postavilo to vprašanje, kdaj bo pa to prišlo v Slovenijo. Prej torej ni bilo možno zaradi velikosti srečanj, ker je bilo to res na 100 000 ljudi. Sedaj v zadnjih letih, še posebno po koroni, se je pa ta številka zmanjšala in je tudi Ljubljana, se je tudi za Ljubljano pokazala ta možnost. Tema tokratnega srečanja že 46. po vrsti se glasi Skupaj na poti, na povabilo Slovenske škofovske konference pa je glavni organizator Tezejska skupnost. The Teze community was founded by brother Roger during the Second World War in 1940. He arrived to this very small village in Burgundy. He came from Switzerland. He was studying theology. His father was a pastor. We are now about 90 brothers from 25 different countries, more or less. And the specificity of our community is that we are very small, but still there is something very wide because of the different cultures, the different countries we are from, the different Christian traditions. Občutek pripadnosti skupnosti je vzrok, zaradi katerega se mladi okoli 50 000 na leto zgrinjajo v Teze. The prayer we do in Teze, it's a monastical prayer. And then later on, when young people came, the brothers felt the necessity to somehow adapt this kind of monastical prayers into a prayer where everybody can be present. That's why we have a lot of songs that many people know, short, very biblical. Then we have also Bible readings that when we are around and then we listen to it, then we have always a long moments of silence. Slovenski del organizacije je prevzela Katoliška mladina, pomaga tudi okoli 300 mednarodnih prostovoljcev, ki so v Ljubljano prispeli že septembra letos. And I go around host parish to animate people to participate and to find host families to welcome the pilgrims. First, when I tell to people in different parishes that okay, a lot of people will come to your house, they make this face like, oh, will they? How will do it? But then quickly they react and they find a solution here and there. So the problem is their first, can we do this? But then it's easily done. And they say, yes, we can. Evropsko srečanje mladih v Ljubljani predstavlja velik logistični zalogaj. Zato so se aktivirali tudi domači prostovoljci iz 50 slovenskih župnij. Na Kodeljevem v Ljubljani deluje dobro uigrana ekipa. Članov Kodeljevske pripravljalne ekipe je 7 plus župnik plus prostovoljka Teze ekipe. Do zdaj smo predvsem skrbeli za širjenje vesti o evropskem srečanju mladih in spodbujanje župljanov, da se odločijo za gostovanje romarjev. Poleg tega organiziramo dogodke, ki se odvijajo po župnijah, torej jutranjo molitev, aktivnosti, pogovorne skupine in silvestrovanje. Za Kodeljevo smo se nekako odločili na začetku za 70 romarjev, da bi jih lahko sprejeli. Zdaj, glede na trenutne potrebe, ker se še vseeno potrebuje kar nekaj nastanitev, se mi zdi, da okrog 2000, smo potem tudi mi zvišali ta cilj na 80, ampak se mi zdi, da na konc bo vedno prišlo do tega, da čim več, kolikor se da. Organizatorji trenutno iščejo nastanitev še za okoli 1500 romarjev. In kaj je potrebno, da človek postane gostitelj? Zdaj, od gostiteljev se pa v bistvu pričakuje, da imajo, se pravi, streho nad glavo od 28. pa do 1. januarja. Potrebujejo v bistvu 2 kvadratna metra, kamor si lahko razvijajo spalko. Seveda bojo romari zelo hvaležni, če imajo posteljo, ampak to ni nuja, ampak v bistvu bonus in pa seveda, da se zjutraj poskrbi za zajtrk. To zdaj pomeni, da mora gostitelj tudi z njimi zajtrkovati in pa v bistvu pripravljati 6-hodni meni, ampak lahko tudi samo pokaže, kje je hladilnik, kje so posode in se lahko potem tudi sami postrežejo. The pilgrims just need an open house, an open home with someone to be with them. They don't need
the most comfortable of beds or the craziest of breakfast. I mean, if they have it, it's very good, but it's better to take them in a house rather than in a big sports center where there will be 100 of them and it will be less personal and they will not get to know the people from Slovenia. Kaj pa, če vsi udeleženci ne bodo dobili strehe nad glavo? Na srečo imamo pri nas veliko prostorov, kjer lahko nudimo skupna prenočišča romarjem. In ti prostori so kje? Župnijska dvorana in Skala center. Veliko prostovoljcev je izkusilo gostoljubje tujih družin. Med njimi je tudi Matej Petrišič, ki se je udeležil srečanja mladih v Milanu. Naša družina se je odločila, da bo sprejela pod svojo streho 6 romarjev. Najprej bila ideja sprejeti 2, potem pa glede na potrebe po gostiteljstvu smo se odločili, da to številko nekoliko dvignemo. Po svoje je gostoljubje visoka vrednota pri nas v družini in bi tudi ženo, ki sva se večkrat udeleževala podobnih srečanj, želela na ta način povrniti za tisto dobro, kar sva sama doživela. Po drugi strani je pa tudi vidik spoznavanja novih ljudi, novih kultur, novih jezikov, kar je morda posebej zanimivo za najne otroke. Gneča v Ljubljani se bo še nekoliko povečala, srečanje pa bo spremljal program. Jutra se začnejo na župnijah. Torej lahko so to tudi izven Ljubljane. In potem tudi jutranji program se še nadaljuje na župnijah. In sicer sledijo pogovorne skupine, neki taki trenutek, ko si lahko mladi podelijo svoje osebne izkušnje, dobijo neke istočnice za pogovor in se potem pogovarjajo. Potem pa se začnemo zbirati v Ljubljani in so opoldanske molitve potekajo v ljubljanskih cerkvah. Potem pa sledijo delavnice, workshopi. Nagovarjale bodo predvsem teme duhovnosti, aktualne družbene problematike, umetnosti in kulture. Med drugim pripravljamo delavnice o zborovskem petju, čebelarstvu, folklori. Potem pa se vsi zvečer zberemo v areni Stožice, kjer pa sledi še večerno molitev. Zadnje trenutke starega leta bodo mladi preživeli v molitvi za mir, ki bo sledil festival narodov, kjer vsaka država predstavi svojo kulturo s pesmimi, plesom in kulinariko. 1. januarja je pa torej skupno jutro in potem še kosilo in si v bistvu celo dopoldne, odvisno od tvojega odhoda, si doma pri gostiteljih. In ja, je neko to novoletno kosilo zmer posebna priložnost, kjer tudi lahko reflektiraš na cel prejšnji teden. Pomen evropskega srečanja so prepoznale tudi lokalne oblasti. V Ljubljani bodo udeležencem omogočeni brezplačni prevozi na rednih avtobusnih linijah potniškega prometa, Slovenske železnice pa jim bodo ponudile popust in dodatne linije.